namen umetnikov je bil od nekdaj jeter ostane, da naturi tako rekoč ogledalo drži. Zate cilindar in mea culpa, zame rdeča pentla in aleluja. Kdo bo pisal sodbo? Kakšno in komu? Ali si pozabil na volitve? Zmaga! Številke! Ni številke, ampak zmaga, zmaga je gotova. Bila je že včeraj, že pred včerajšnjim, že lani. Ali boš delal pokoro za črno mašo in za bilje, ali jo boš delal? Gledaj! Človek sedi med nami. Judaš! Med apostoli. Vse. Kaj? Črno. Bojim se, da knjižnica ne bo velika. Ja, če izbrišemo vse, kar je nevernega in pokoljivega, nam ostane komaj sveto pismo nove zaveze. Ne vmajmo, trebite, pa če ostane samo katekizem. Štovani gospod župnik, pozdravljam vas odkritosrčno. Naš učiteljski zbor. Še ne vem, kam da bi obesil to predolgo suknjo. Povedali so mi, da zbirate sumljive ljudi v društvo, ki ga imenujete izobraževal. Poštene ljudi. Še huje, če so pošteni ljudje, kajti kdor pohujša enega teh malih, je bolje, da bi si obesil mlinski kamen za vrat. Krat so v naših krajih popili polovico poštenih ljudi, druga polovica pa je pobegnila. Kar je ostalo, je bila smrtljiva drhal. Mojih otrok ne dobiš več na spregled, pa pošli biriče bonje. Že sediš med neverniki. In antikristi! Malo je. Ali sprejmite iz udanega srca? Ko ste slišali besedo hlapec iz mojih ust, ste zagledali v svojih užaljenih mislih črno suknjo, rožni venec, procesije in bratovščine. Slišali ste ukaz, ki ga nisem dal. Ni bilo treba, da ste mi prišli oznaliti, sam sem vedel, kakšna sodba mi je izrečena. Nova resnica je obsenčila svet. Izkušen človek mi jo je razložil. Hrap, čuj, da boš napojen in nasičen! Hlapci! Ustranili za hlapčevanje! Gospodar se menja, bič pa ostane in bo ostal na vekomaj. Nikaj, hlapci! Povedujte otrokom, ki jih učite in vzgajate, da ste hlapci, da vam še kruha ne dajo. Drhal je natančna in ne zamudi nikoli. Komaj sem usta odprl, da bi jo razžalil, se je že maščevala. Da nastopiš ta križev pot. Še nocoj, mislim. Name se spomni ob večerni molitvi, pa se bodo srečale na ene misli na sredi poti. Jaz verujem, da se duše pogovarjajo in da se med seboj pozdravljajo. Včeraj, malo pred polnočjo, sem te slišala. Zaihtel si. In ti si ogrnila plašč in si odprla duri. Da bi šla k tebi, na to sem se spomnila, da je blizu polnoč. Blagoslovna pot. In če bi vam srce olajšala ta beseda, kakor ste vi storili, bi storil jaz. Mati, storil sem, kar je srce ukazalo. Laži me niste učili. Moje srce je iz vašega srca, iz srca pa je misel in beseda. Mati, če ukažete, da molim, molil bom. Če ukažete, da se postim, postil se bom, ampak ne ukažite, da to srce zamenjam za kamen.